Sveto pismo, slovenski standardni prevod, uporabljamo ga katoliki, mogoče še kdo, ampak to se ne bomo zdaj spuščali. Ne bi rad nikogar izpostavilo, če želite, sodelujte. Kdo misli, da je to osnova katoliške doktrine? Roko gor. A smem za to prositi? Ok, 2, 3, 4, 5, 6. Od tod izvira doktrina. Pravzaprav ni nujno, ne? Pravzaprav ne vemo, ker doktrina izvira pravzaprav iz katekizma katoliške cerkve. To je knjiga, po kateri se cerkev ravna. Sveto pismo je ena zelo dobrodošla osnova, ena zelo dobrodošla podlaga. Uporablja se pa poleg svetega pisma še nauke očetov, nauke apostolov, vse, kar se pač krščanstvo oziroma katolištvo v nekem razvoju, česar se je poslužilo, kar je sprejelo in tako naprej. Noter so v katekizmu so citati Avguština, so molitve, stvari, ki jih v svetem pismu ni. Iz tega bi rad povedal to, da se te knjige ne sme in znotraj katolištva ne more jemati dobesedno. A ne? Mi lahko potem pridemo do raznih navskriži, raznih protislovi, lahko noter preberemo, da je nujno in Bogu všečno klati in darovati žgalno in krvavo daritev, kri more mezeti dol po oltarju, zažigati moramo kožo, od Bogu to blazno diši. A ne? Po drugi strani imamo primer osla, ki poklekne pred Božjim angelom. Po drugi strani imamo primere, da so ljudje zaradi objesnosti do Božje narave kaznovani. A ne? In teh stvari mi ne smemo imeti dobesedno in je to zelo narobe. A ne? Tukaj bi to moram nujno povedati, zelo veliko veganov in s tem imam jaz hude težave, se sklicuje na peto Božje zapoved, aj peta, ne ubijaj. A ne? Pa smo spet pri eni dilemi, kaj pomeni ne ubijaj? Ja, seveda za jadranko pa za mene to pomeni ne ubijaj ni česar, a ne? Ampak ne, ker človek ima dušo, žival pa nima. Oziroma, če sem lahko eksakten, človek ima od Boga neposredno ustvarjeno dušo, ki je vekotrajna. Ima svoj začetek, nima pa svojega konca. Živali so pa del Božjega potem. So pa del Božjega stvarstva, ki je tudi ustvarjeno in ki služi nekemu namenu, nimajo pa duše, ki sama od sebe išče Boga. To sem zelo posprošil pa banaliziral, upam, da razumete. A ne? In ko se mi pogovarjamo, kaj lahko kristjani naredimo, če se mi začnemo pogovarjati na način, živali imajo dušo, živali imajo pravice, mi s katoliki ne dosežemo nič. Eni se pogovarjajo tukaj zgore, eni se pogovarjajo tukaj desno. Eni se pogovarjajo malo bolj levo spodaj, drugi so pa tam na vrhu. Ne pridemo skupaj, nikakor ne. Če mi hočemo aktivne katolike, če njim hočemo ponazoriti, zakaj veganstvo, potem moramo izhajati iz tistega, v kar oni verjamejo in po čemer oni žive. Drugače ne bo šlo, ki se cer izgubljena bitka. In hvala Bogu, je noter, zdaj bom pa skrajšal, je noter zelo veliko stvari, ki pa nam pomaga. Ena stvar je naša kraljevska služba v svetu. To ne pomeni, da se moramo mi nositi, koliko se nosimo do zdaj. To pomeni, da moramo mi za življenje na zemlji skrbeti kot kralji. Ne, da nam služi, ampak tako, da vse živi. Jezus je sam postavil vzor s tem, da je apostolom umil noge. Mi moramo biti ponižni vladari, mi moramo biti pokorni stvarstvu na nek način. A ne? In ne izhajati iz tega, da je vse nam podrejeno. Mi moramo nujno skrbeti za naravo, to piše v katekizmu, moramo nujno skrbeti, da so stvari take, kot je po Božjem stvarstvu namenjeno. In Bog zagotovo ni ustvaril živali za to, da mi z njimi tako ravnamo. Nikakor. In to je tukaj noter in potem lahko živimo.